našli pri Trontljovih. Metka pa Janko, ni to pravlično ime, se ne morate drugače domačije imeti kot imata. Res lepo vzdržujeta. Z okolico, kjer imajo hči na tistem koncu v bližini. Ona dva sta nam odprla dvorišče in kaščo in tako dalje. O Sapu, oziroma o znamenitem možu iz Sapa, bo pa povedala Majda Virantova, nekdaj, kako že? Kramarjeva. Ja. Ki pa je iz domačije Kračmanove, a sem prav povedala. Po domače Šumaštrove. Pa njen mož Roman Virant, zdaj pa prosim, dajmo jih za minutko poslušati, ker nam boste nekaj povedala. Ja, Matevž Kračman se je rodil 12. septembra 1773. leta v hiši, ki stoji na tistemle mestu, ki je zdaj tole poslopje. Umrl je pa 1853. leta, to se pravi bil star 80 let. In že nasplošno je za Kranjsko veljalo, da je bilo največ pesniških ustvarjalcev iz vrst organistov pa učiteljev. Matevž Kračman je bil preprost kmečki sin in pomočnik v župnišču v Šmarju Sapu. Ni hodil v redno šolo, ampak ga je branja in pisanja učil domači dekan. Ta ga je poslal še v Kostanjevico na Dolenjskem, kjer se je izučil za organista. Kljub temu, da je Kračman napredoval v šmarskega učitelja, je še vedno ostal preprost človek. Družil se je z navadnimi ljudmi, zahajal je vesele družbe in za te tudi pisal priložnostne pesmi. Njegova posebnost pa je bila, da je svojim pesmim dodal melodijo, zaradi česar so se potem tudi njegove pesmi lažje ohranile. Bila seveda, da so se pa te pesmi širile, je bila pa pomembna tudi vsebina teh pesmi in da je bila poslušalcem všeč. In Kračman prav s tem ni imel nobenih težav, saj so njegove pesmi bile večinoma vesele, humorne, nekatere satirične, kar v ljudski in tudi popularni kulturi zagotavlja, da gre pesem naprej oziroma da je ljudem všeč. Kračmanova formalna izobrazba ni bila tako dobra, kar dokazuje dejstvo, da ni opravil izpita za učitelja na trivialki. Ampak prav kot učitelj je bil pri otrocih zelo priljubljen, predvsem zaradi tega, ker ni bil tok zahteven, staršem pa se je tudi priljubil z dobrosrčnostjo in veseljaštvom. Kot učitelj se tako ni nikoli povzpel med cenjeno gospodo, ampak je družbeno ostal vedno del vaške skupnosti. Z vsem srcem pa se je posvečal glasbi. Bil je dober improvizator, kar mu je omogočalo široko pesniško in glasbeno ustvarjalnost in vlogo vodilnega v veselih družbah. Kračman bi z organistovsko plačo precej slabo živel, ampak ni živel tako slabo, ker se je veliko zaslužil z pesnikovanjem po raznih žegnanjih in vzdrževanjem veselih družb. Zmeri je zelo na hiter lahko spisal kakšno pesem ali za koga, ki je praznoval svoj god, ali za novo poročence, ali pa za kakšen poseben namen, ki ga je zahteval kakšen od naročnikov. Hkrati je znal pa svoje pesmi predstaviti tudi v cerkvi in je ob spremljavi orgel nagovarjal vernike s svetimi, pa tudi čisto z vsakdanjimi pesmimi in sprošnjami. Njegova ena najbolj znanih verzov je, kako se je nekoč obrnil na vernike za večje in boljše darove in za več bere, pa za manj skupuštva v cerkvi. Napevi sicer niso znani, ampak besedilo je pa še kako dobro ohranjeno. Preljubi moji farani, ne dajte mi daru kot lani, ne dajte mi frišnih jelčevih, dajte mi suhih bukovih. Kračman je imel smisel za šov in tudi za propagando. Da bi župnikove pridige segle ljudem do srca, jih je Kračman prevajal verze in jih ob spremljavi orgel odpel takoj po pridigi. Na vsakem koraku je izžareval zabavljaško in pesniško žilico. Predstojniki so mu priznali vsaj to, da je bil dober glasbenik in odličen improvizator. Vernikom in duhovščini se je priljubil kot ustvarjalec neštetih pesmi v slavo svetnikov in zavetnikov
večini pa svojimi posvetnimi pesmimi, ki so prešle v ljudske pevske repertoarje. Zanimivo za Kračmana je bilo pa tudi to, da si svojih pesmi ni zapisoval, ampak ko jih je on opeval okrog, so jih začeli prepevati tudi drugi pevci, ki jih takrat tudi ni bilo tako malo in tako so se te pesmi tudi nekako hranile. Te pesmi so bile najprej v lokalnem okolju, potem so se pa širile vse po celi Dolenjski. V slovensko literarno zavest pa je Kračman vstopil z Levstikom, ko ga je ta omenil v njegovem delu Popotovanje iz Litije do Čateža. Kot že prej rečeno, je bil Kračmanov repertoar zelo raznolik. Ob zbadljivkah in šaljivkah je ustvarjal še zdravičke pesmi o priljubljenih osebah in godovne čestitke. V verze je prelival aktualne družbene in politične dogodke in manj vzvišene farne peripetije. Zaradi pesmi o revoluciji leta 1848 je celo izgubil službo. Ta pesem bi bila mogoče aktualna tudi za današnji čas. Ja, gre pa takole. Žalostnih čas sma, da živeli, tacih nejsmo nkul imeli. Grozno zmešanje zdaj svet, ves hudoben folk in slep. Ofrt prevzetno zdaj regira, aden z druzem se prepira, prave ljubezni pa ni več ni. Poglejma mi na vse strani. Prava brumnost je minila, sveta vera oslabela, vsaki človek je zaničvan, tudi ta duhovski stan. Kmet gospoda jezno gleda, gospod kmeta kot medveda. Destina tlaka preč, kmet prav, jaz ne dam več. Mi leterci smo postali, da se bomo vojskovali. Iz Hrvat smo sklenjeni in za vojsk namenjeni. No, ta pesem je protirevolucijska, predvsem iz tega vidika, ko se v njej vidi, kako se je on smešil z gospode in politike. Ne? Ni pa govoril samo o revoluciji pa o veselih stvarih, ampak je rad kakšno pesem napisal tudi o lastnih tragedijah, pa tudi tragedije, ki so se dogajale drugim. In tako je nastala tudi ena njegovih najbolj znanih pesmi, ki jo je napisal ob smrti svojega sina. Šmarski šumašter tako je govoril. Grozno sem žalosten, ne vem, kaj bi storil. Imel sem sineka, pa sem ga zgubil. Revni sodaški stan, tam mi ga je umoril. Men so sosedje bili tolk nevošljivi. Revni sodaški stan so me ga pahnili. On je prmuski bil, je muziciral, pa je švah v prsih bil, se je frdirbal. Komej je bil sodat, anga pol leta, začel je slavujemat od tega sveta. Zdaj pa bolan leži, milo zdihuje, manca prnem kleči in ga miluje. Franc 22 let svoje mladosti, manca pa 17, tu res nej dosti. Francel je dober bil, vsem je odpustil, men pa je rokco dal, v večnost se spustil. Njem so se orgelce lepo glasile, zdaj bda pa te roke v brito fignile. Bog ti daj večno luč, lup moj sin Francel, manci pa lahka nuč, nebeški krancel. Zdaj pta pa v kup oba tam počivala, ankat na sodni dan skupaj ustala. Bravo. Ta manca, ki je omenjal v tej pesmi, je bila tudi njegova hčerka. On je imel drugač 7 otrok. In manca in Francel oba sta umrla zelo mlada. To se pravi, ta pesem je nastala 1831.
in je tako z osebno noto presegla lokalne okvire in se v več variantah razširila še drugod po Sloveniji. Kračman jo je sam zapel pri rekvijemu za svojega sina. Pesem pa so, čeprav je necerkvena, še 20 let potem pel na Šmarskem koru. Še ena odsebit, ki bi jo bilo dobro vredno, ne dobro vredno, obuditi pa jo še kdaj zapet. A ne? No, evo. Priznam, da to tudi jaz nisem vedela, da so to pesem pel na koru. S Pavelico smo povezali, pa bo vedno.